kratkim smo imeli zagovor še ene doktorske dizertacije starejših obdobij. Matej Petrič je zagovarjal temo Rufinova cerkvena zgodovina kot vir za poročevanje 4. stoletja. Torej, je vir ali ni? Je, seveda je vir. Rufinova cerkvena zgodovina je v bistvu zelo zanimiv dokument, ki pa je bil v dosedanji literaturi premalo upoštevan. Zdaj, ključno vlogo pri tem je igrala teza nemškega filologa Antona Glasa, ki je pred dobrimi 100 leti trdil, da Rufin v bistvu svoje cerkvene zgodovine, bolje rečeno tega dodatka k cerkveni zgodovini, s katerim sem se sam ukvarjal, da torej Rufin ni tega dela napisal sam, ampak da ga je dejansko prevedel iz neke neohranjene zgodovine Galazije iz Cezareje. Zaradi tega, zaradi te teze, v bistvu še danes večina raziskovalcev Rufina obravnava kot drugorazrednega avtorja in Rufin stoji v luči vprašanja Gelazijeve neohranjene cerkvene zgodovine. Če odmislimo to, sam sem v doktorski dizertaciji to vprašanje kar na široko obravnaval in izkaže se, da so zadeve bolj problematične, kot se zdijo na prvi pogled, ampak če to pustimo ob strani, je Rufin tudi sam zase zelo zanimiv avtor, ki ponudi kar veliko informacij, katerih uporabnost pa seveda varijera. V svojem dodatku torej Rufin obravnava obdobje od Nicejskega koncila do smrti Teodozija Velikega, se pravi približno leta 325 do 395. Rufinov dodatek sta v bistvu dve knjigi, ki jih je Rufin pridal svojemu prevodu cerkvene zgodovine Evzebija iz Cezareje. Evzebij je približno 80 let prej napisal prvo pravo cerkveno zgodovino in s tem postavil temelje novega žanra, ki se je znatno razlikoval od sicer prej prevladujoče poganske historiografije. Rufin je svoj dodatek zasnoval okrog leta 402 v težkem obdobju, ko so Goti oblegali Akvilejo in je s prevodom Evzebija in s tem dodatkom želel nekako vernikom v Akvileji ponuditi delo, ki bi jim nudilo tolažbo v težkih časih. Vsebinsko Rufin obravnava nekako široko gledano iste teme kot Evzebij. Posveča se predvsem cerkveni zgodovini, zanimajo ga škofovska nasledstva, ki pa jih uporablja manj sistematično kot Evzebij. Zanima ga naprimer trpljenje judov, pri čemer se Rufin osredotoča zgolj na eno epizodo iz časa vladavine cesarja Julijana Odpadnika. Zanima ga boj proti herezijam, ki mu Rufin posveča kar precej prostora. Zanimajo pa ga tudi nove teme, ki jih Evzebij nima. Pri tem sta glavni temi pokristjanjevanje tujih ljudstev, to je nekaj, kar Evzebij zelo na kratko omeni v stavku ali dveh. Rufin pa v spremenjenih okoliščinah, ki jih je prineslo 4. stoletje, ko je cesarstvo, vsaj kar se administracije in vodilnih slojev tiče, postalo krščansko, v luči tega Rufin posveča pokristjanjevanju tujih ljudstev precej več prostora. Tako je njegov dodatek najstarejši vir za opis pokristjanjevanja Gruzicev in pa Etiopicev. Poleg tega Rufin obravnava tudi boj proti domačim rimskim poganom, pri čemer ključno mesto zaseda njegova druga knjiga dodatka, kjer je opisan ta spektakularni boj proti poganom v Aleksandriji in pa krščanska uplenitev in delno uničenje Serapeja, enega največjih in najbolj slavnih templjev v tistem času v celotnem sredozemskem prostoru. Izkaže se, v svoji dizertaciji sem ugotovil, da se izkaže, da je Rufin precej bolj pomemben avtor, kot se mu pripisuje. Že dejstvo, da je zelo velikokrat najstarejši ohranjeni avtor za določeno dogajanje, pomeni, da bi ga morali obravnavati bolj resno, kot pa zgolj v luči vprašanja, ali je njegov dodatek prevod Gelazijeve cerkvene zgodovine ali ne. Rufin sicer v dodatku kaže nekatere značilnosti, ki so njegov sloves dodatno zmanjšale v zadnjem času, predvsem v dodatku kar mrgoli najrazličnejših čudežev. Evzebij, katerega cerkveno zgodovino je Rufin torej prevedel, je svoje delo zasnoval predvsem na dokumentih, ki jih obširno citira. Rufin se v nasprotju s tem citiranja dokumentov razen kanonov Nicejskega koncila tako rekoč ne poslužuje. Prinaša pa cel kup veliko zgodb,
za katere sam trdi, da je pridobil ustne vere, ki so polne najrazličnejših čudežev. Vendar pa lahko ugotovimo, da tudi te zgodbe stojijo v tradiciji Evzebija in da je pravzaprav njegova celotna cerkvena zgodovina strukturirana po principih, ki jih je kot prvi v svojem delu uveljavil že Evzebij iz Cezareje. V svoji doktorski dizertaciji sem torej na podlagi izbranih primerov različnih vidikov dodatka Rufinovega poskušal pokazati, da je Rufin pomemben avtor in da njegova cerkvena zgodovina vendarle prinaša določene uporabne podatke, ki pa jih je treba seveda primerno in previdno interpretirati. Tako s pomočjo primerjave z ostalimi veri, z najnovejšimi znanstvenimi dognanji in pa seveda tudi s pomočjo arheoloških izkopavanj. Hvala. Hvala.